Živjo. Za dobro fotografijo pravijo, da moraš biti v pravem času, na pravem kraju. V Bohinju biti na pravem kraju ni težko. Imamo čudovite sončne vzhode, dih jemajoče sončne zahode, pristne planine, čudovite travnike in pa res lepe razglede. In ko se tega naužijete, si privoščite še dobro malico. In ker je Bohinj le korak stran od vas, vabljeni, da ga obiščete letos tudi vi.